Dragi bratje in sestre, bolj ko se bližamo koncu cerkvenega leta, bolj nas Božja beseda spominja na minljivost časov. Današnja Božja beseda nas svari in opominja na stisko, ki bo prišla na svet. A nimam v mislih le materialne stiske, še hujša od slednje je duhovna stiska. Zakaj? Zato, ker smo kljub temu, da se imamo za verujoče, zavrnili Boga. Ljudje se premalo zavedamo, kako pomembna je Božja milost predvsem takrat, ko zaidemo v težave. Mnogo težav in nadlog veliko lažje rešimo, če zaupamo Božji previdnosti. Kajti Bog je vedno z nami, samo kje smo mi, da bi ga slišali. Ne slišimo ga, ker ne gremo vase v globine našega duha, kjer ga srečamo. Ko bomo prestopili prag večnosti in stopili pred Boga, ga ne bo zanimalo, kaj smo počeli v svojem življenju. Zagotovo pa nas bo vprašal, ali si me imel rad. Morda bomo rekli da, a to je premalo, če naše besede ne bodo spremljali dokazi, kot so dobra dela, ki smo jih naredili ljudem, ki so bili v stiski. Prerok Daniel nam spregovori o poslednjih časih, o stiski in zmeni, ki bo prišla nad ljudi. To bo čas Božje sodbe, ko bodo tisti, ki so delali hudo, doživeli večno sramoto in gnusobo. Tisti, ki so delali dobra dela, pa bodo uživali v veselje večnega življenja. Zato je zelo pomembno, da se trudimo za rast Božjega kraljestva. Vrata van nam odpira samo iskrena ljubezen, ki je podprta z dobrimi deli. Tisti, ki so mnoge pripeljali do pravičnosti, bodo kakor zvezde za vso večnost, pravi prerok. V Markovem evangeliju nas Jezus opominja, da bo ta svet prišel in morali bomo odgovarjati za svoje dejanja v življenju. Nihče razen nebeškega očeta ne ve, kdaj se bo to zgodilo. Dragi bratje in sestre, ste se morda zato vprašali, kaj se dogaja v vaši duši? Za odgovor na to vprašanje mnogi nimajo časa, čeprav je najpomembnejši. Kaj nam pomaga bogatstvo, če nimamo časa za odnos z Bogom? Bog nas ljubi, zato nas hoče odvrniti od naših slabih dejanj, pa tudi pred večnim pogubljenjem. Zato nas v svoje dobroti opominja, da spremenimo svoje obnašanje, saj nam le to prinaša odrešenje. Namesto grabežljivosti in pohlepnosti nas vabi k ljubezni do bližnjega, predvsem do revnih in ubogih, k razdajanju samega sebe v blagor bližnjega. Le tako se bomo ob koncu časov znašli med množico izvoljenih. Želim vam blagoslovljeno nedeljo in da bi našli nekaj časa zase za premislek o življenju.